Minister za gospodarski razvoj in tehnologijo je pred dnevi obiskal Prlekijo, kjer si je ogledal nekatere pomembne gospodarstvenike. Ustavil se je tudi v Termah Banovci, ki imajo od letos novo vodstvo in novega lastnika. Ja, veseli smo te naše najnovejše pridobitve, ki smo pogrešali že leta in leta. Namreč v zimskem času smo bili omejeni na število ležalnikov, tam nekje 80-90, zdaj smo pa pridobili 600 kvadratov zimskega vrta praktično, veliko svetlobe, pa dodatnih 200 ležalnikov, tako da lahko po zimi tudi sprejmemo več zunanjih gostov. Kakšna je zdaj nekako vizija Term Banovci? Začeli smo pravzaprav s tistim, kar smo že leta ugotavljali, da potrebujemo, se pravi, smo začeli z širitev obazenskega prostora. Potem bomo veliko vlagali tudi v, da bomo bolj prijazni okolju, kar se tiče črpanja termalne vode, porabe energije. In seveda gremo dalje, najprej tisto, kar se da najprej obnoviti, nekaj v sobah. Nameravamo tudi v kempu postaviti kakšno mobilno hišico, ena, dve, na začetku in potem širiti. Želimo pa ostati mali. Ni masovni turizem nekako vaša tržna niša? Ne, vedno smo sloveli po tem, da smo bili male, da smo bili domače, predvsem prijazne. Velikost, ki gosta še se zapomniš, se ga poznaš, se spomniš, kako je bilo prejšič, neki osebni pristop želimo razvijati, pa seveda to domačnost, tudi vedno bolj vključevati domače dobavitelje, domačo kulinariko. Z novim vodstvom Term Banovci je zadovoljen tudi gospodarski minister Počivavšek. No, turizem je kompleksna zgodba, je pomembna gospodarska dejavnost, ki ustvari skoraj 13% bruto družbenega produkta. V lanskem letu smo imeli 5,7 milijona gostov, preko 17 milijonov nočitev, ustvarili smo 2,7 milijarde prilivov od tujskega turizma. Vendar v vsej tej pozitivni zgodbi imamo eno težavo, da je pomemben del slovenskih hotelskih turističnih kapacitet v državnih rokah in to v razpršeni obliki pri različnih upravljavcih. Zato pač si prizadevamo, da v okviru strategije trajnostne rasti slovenskega turizma tudi ta problem rešimo skozi nadgraditvijo in sicer v treh korakih, da se to razpršeno lastništvo z razpršenim in pravilom neustreznim upravljanjem skoncentrira v okviru za to usposobljenega državnega fonda, ki bo v prvem koraku upravljanje teh podjetij pripeljal na en višji nivo, začel tudi z investicijami v slovenskem turizmu. Ni bilo prave poštene hotelske investicije od leta 2009, če izvzamem mestni interkontinental hotel v Ljubljani in brez take zgodbe ni novega turizma. V naslednji fazi pa želimo, da se pač vsa ta zgodba sprivatizira, seveda pravemu lastniku, ki ve, kaj hoče z temi turističnimi kapacitetami, privatizacija v korist turističnih podjetij, ki se prodajajo v korist države Slovenije, ne pa v korist tistih, ki bi želeli to prodajati. Absolutno podpiramo pot, ki so jo obrali tukaj v Banovcih. Verjamem, da bo do Banovci v novi lastniški strukturi naredili prave, pomembne korake v svojem razvoju. To je en biser, ki ga z umnimi koraki naprej gledano lahko samo še nadgradijo, tem, da bodo izpolnili to našo zavezo, ki jo želimo v slovenskem turizmu ustvariti, da ustvarimo aktivno, zeleno, zdravo Slovenijo za 5-zvezdična doživetja. V Prekmurju pač so potencijali veliki, imamo zdaj že kar nekaj ali pa dve, tri večje že olastninjene zgodbe. Jaz jim ne želim dajati na svetov, verjamem, da novi lastniki dobro vejo, kaj so se spustili. To so dolgoročne, lepe zgodbe, ki jim bodo kos, če bodo znali delati na temelju sodelovanja med podjetjem, ostalim gospodarstvom in pa lokalno skupnostjo.
V termah Banovci bodo tudi mlade generacije vključevali v delovanje term. Ja, zelo smo se pomladili. Jaz sem pač itak in najstarejša. Mlade generacije prihajajo in vedno znova se pomlajujemo. In mladi imajo nekako svojo vizijo, verjetno mogoče malo drugače gledajo na sam razvoj, zma kakšne nove, sveže ideje. Ja, ja, so, ampak nekako se vsedamo pol skupaj, ne, in najdemo neke kompromisne. Predvsem pa se postavimo najprej v vlogo gosta, kaj gost za nas želi, ne, kakšno vrste gosta imamo, mi imamo predvsem slovenske goste. V času počitnic imamo družine, takrat se jim prilagodimo maksimalno z animacijskim programom, z zgodbami, potem pa pridejo generacije tam po 45, 50, potem pa se to prilagodimo. Ne? Tako da ste lahko, rečemo, družini prijazno podjetje. Ja, v počitnicah smo družini prijazno, takrat pa, ko pač ni počitnic, pa so druge. Mogoče samo še vprašanje, kako ste pa sicer zadovoljni z obiskom, oziroma kako se številke gibljajo glede obiskovalcev letno? Mi smo zdaj od 3. Junija, od 4. junija. V bistvu smo nekje na lanskem nivoju, ko moram reči, da smo zelo zadovoljni. Ne? Vseeno je zamenjava lastništva, so neke nove stvari, zdaj pa z to pridobitvijo pa se zelo pozna.